Mislim, da sem kot predsednica letošnje žirije imela dvojno srečo. Prvič, da so bila prijavljena res dobra dela, tako da je bil užitek žirirati in si lahko zbiral med dobrim, si iskal tisto, kar je res odličnega. Druga sreča, ki sem jo imela, je pa ta, da so je STP povabil žirijo res dobre strokovnjake, ki so kredibilno, odgovorno in zelo iskreno žirirali. In ob koncu dela sem zaradi vsega tega zelo mirna pri sebi, da smo res izbrali tisto najboljše po naših strokovnih in kreativnih merilih. Tako da sem zmagovalcem od srca čestitam in jim dajem poklon.